smo na snemanju budale, zdaj ne praviš, kako ovo snemat, ko so ljudje nagi, ko se pojde tole, ne tole, ne tole, ne tole. Ura je. Ti si za bol. Je bol? Sada ne, še sedm. Pol igra, že pali. Je še kafe, ja nisem tega spet. Ja, pa šest igra, pol kamadona tudi, no. Gremo uničiti poroko od Korja. Jaz smo vam nevesto ukradil, tako sem se odločil, ker si javne zasluži, več o tem bote itak videli v spotu. Snemamo pa v Marezigah. Mi smo v Marezigah in tukaj z mano je... Don Corione. The douchebag spot. Prostor, kamor vstopamo, je pa največja legenda v spotu Budala in to je... Čale sale! Ej, pusma vesela, bravo! Hvala za povabilo, z veseljem ni manj, pa še daj, ne? Absolutno. Ta prigoda je, mi smo snemali v tisti cerkvi v Marezigah in en dan pred tem, oziroma en teden cel pred tem je bilo deževja. Ogromno. Glede na to, da sem jaz pomagal tudi pri nekajnem spotu Mojito, pri pucariji in likanju. Na najbolj mislim, da se lahko sam hvalim, kaj pri mojemu video spotu pomaga pucati. Evo me, gledajte, na kaj sem jaz zdaj. In mi je mogla pač pomagati pri tem in je spucala s kolegi celotno cerkev, ker brez tega verjetno ne bi mogli posneti. Pa poročna obleka bi bila v celi vodi. Ne vem, kaj se je zgodilo. Ampak... Dva potrebušnjaka sem naredil, lepa. Pa je. Pa smo... Bile tič ga ne. Je pa tole ful fajn poudariti, da se zahvaljujemo čist prav slehernemu, ki je pomagal pri delanju tega spota. Vsi so zapisani na YouTube pod zahvale, tako da dejte jih tudi vi podpret, tako so oni najo in v teh časih je to še toliko bolj pomembno. Upava, da vam je spot všeč, da se čim prej vidimo live in skup zažuramo in skup naredimo to med Budalo. Adio, Budale.